Dolenjske lekarne so lani v Šmarjeti odprle zdaj med krajani dobro sprejeto podružnično lekarno. Ker je bil poslovni izid podružnice v prvem polletju negativen, gre za izgubo v višini dobrih 14 tisoč evrov, so dolenjske lekarne v skladu z najemno pogodbo podale vlogo za oprostitev plačila najemnine, ki so jo svetniki z 8 glasovi za in nobenim proti odobrili. Jaz mislim, da v nekem doglednem času, ko bomo še pridobili, nove poslovne partnerje, ki bodo jemali zdravila pri dolenjskih lekarnah, tukaj mislim predvsem na oba doma starejših občanov in pa na Terme Krka, da bo ta promet toliko porastel, tako da, veste, po slabem letu poslovanja lekarne je, ta izguba minimalna. Najemnina za dobrih 70 kvadratnih metrov velik poslovni prostor sicer mesečno znaša približno 560 evrov. Svetniki so hkrati soglašali tudi z odlokom o načinih izvajanja obvezne gospodarske javne službe vzdrževanja občinskih cest. Cilj odloka je predvsem podelitev koncesije, a je po mnenju svetnikov zaradi izjemno visokih stroškov vzdrževanja ob prilagojenih pogojih prijavo na razpis omogočiti tudi drugim izvajalcem del. Do zdaj je praksa, da te naši obrtniki, gradbeni vzdrževalci nimajo kot posameznik nima pogojev, da izpolni vse te zahteve v odloku. In enostavno zmeraj dobi eno podjetje Cestnomet Novo mesto. Prav domači obrtniki in kmetje pa na to delo opravljajo kot podizvajalci, dodaja Durič. Tako da bi se mogli te naši izvajalci združiti, dobiti vse potrebna reference in tako naprej in tudi poslužiti se vseh možnih načinov, da se združijo in da skupno sodelujo in da v našem domačem kraju opravljajo to javno službo. Povezovanje v kooperativo oziroma že sama konkurenca na razpisih bi po mnenju svetnikov znatno znižala stroške letnega in zimskega vzdrževanja cest, za kar je v proračunu zagotovljenih kar 330 tisoč evrov. Da bo razpis vseboval zgolj minimalne zakonsko določene razpisne pogoje, pa je na seji zagotovila tudi tamkajšnja županja.